Rekel bi to, da smo soočeni z enim zelo pomembnim, mogoče bi rekel celo v angleščini pravi crucial, ne, prehodom, tranzicijo iz unipolarnega sveta. Spomnite se, po koncu hladne vojne smo imeli pač super silo ZDA, do večpolnega sveta. Namreč ZDA so se pač v te svetovni areni pridružile države, kot je Kitajska, Rusija, Indija, še bi lahko naštel. In seveda se zdaj se postavlja vprašanje, kakšna bo ta tranzicija. Ali bomo priča, da bodo te države našle neki modus vivendi, en način sodelovanja, tudi tekmovanja, pa vendar nekje sodelovanja v končni fazi, pri soočenju z vsemi problemi, s katerimi je soočen današnji svet, od klimatskih sprememb do trajnostnega razvoja, do posameznih kriznih vojnih in tako naprej, ali pa bo med njimi prišlo do neke vrste spopada. Nažalost, zdaj smo tudi priča trgovinski vojni med ZDA in pa Kitajsko. Moram reči, da je kitajska praksa res, da trgovinska praksa včasih bi rekel v neskladju z obstoječimi pravili, tudi poseganje kraja intelektualne lastnine ni nekako na mesto, tako da ne moramo, bi rekel, karati zgolj eno stran. Ampak moje srčno upanje je, seveda, da bo prišlo vendarle do nekega dialoga, te njega ni, in potem do nekega sporazuma. Lahko bi seveda omenil še kakšno drugo tranzicijo. Mednarodni demokratični sistem je nekako zdajle pod določenim vprašanjem, ogroža se od zunaj in od znotraj. Zdaj je zopet vprašanje, v katero smer bo nekako ta sistem šel. Potem je tranzicija v veliko trajnostno zdržno gospodarstvo, zeleno ekonomijo. Skratka, kup enih pomembnih prehodov je pred nami v tem trenutku in seveda Slovenija ne more biti brezbrižna. Jaz sem danes ena dvakrat rekel, da vsekakor moramo biti bolj aktivni, proaktivni, bolj samozavestni, bolj inovativni. Ne smemo se imeti za mehne, tudi mehni lahko pomembno prispevajo v soočenju z temi problemi oziroma s to tranzicijo, ki sem pač jo omenil. Slovenija bi morala prenehati biti država zgolj ene zadeve, one issue country, kot pravijo v tujini, skratka prekopirana zgolj z menim vprašanjem z Hrvaško. Tukaj so še druga pomembna vprašanja za nas in za svet. Seveda pri tem pa se moramo nekje vendarle zavedati okvira, v katerega smo stopili, kamor nekje pašemo oziroma spadamo po domače rečen. To je pač, mi smo članice Evropske unije, mi smo članice NATO, mi nismo nevrščena država več in mi, kot rečeno, prisegamo kot te institucije, kot ta krog, kot ta družina na določene vrednote, demokracijo, človekove pravice, mednarodno pravo, tržno ekonomijo in tako naprej. In seveda, če se bomo nekje tega zavedali in od tega izhajali in veliko se veliko malo bolj proaktivni in hrabri, se mi zdi, se lahko tudi Slovenija zbori veliko večjo, boljšo, krepkejšo, pomembnejšo, vplivnejšo vlogo v mednarodni skupnosti.